Ja, tak odgovor prvi, zelo nedialektičen, mogoče pa tudi zelo dialektičen je ta, da sem se pač rodila tukaj. Kar ne pomeni, kar res nekaj pomeni. No. Mislim, to, kar je Heglova misel sprožila tukaj, filozofski dogodek, ki ga je inauguriral v nekem trenutku in ki trajal in še traja desetletja, to je res bil dogodek in je še eno. Tako da jaz, ko sem začela razmišljati, ko sem postala Age of Reason, kot se temu reče, je bil duh heglovstva v najbolj žlahtnem pomenu besede prisoten res na, ne vem, posod, zunaj si šel na neko razstavo, si šel gledati film, posod so bili neki komentarji heglovski, pač takrat te recimo prve generacije Heglo-Lakanovcev in tako naprej. Sem pa takrat v srednji šoli, kot rečeno, če si šel v kinoteko, je bil komentar filma, ki je bil malo s tem, si šel v Moderno galerijo in nekdo razlaga, skratka, da ne govorimo o samih knjigah, prevodih, tudi, knjigah, mislim, da ne toliko Hegla, no, kot pač heglovsko navdahnjen način razmišljanja, način mišljenja. In mislim, da jaz sem to me impregniral takoj in potem, se veste, kako je to, tako, kot pravijo, da ne vem, moški izbirajo ženske po spominu mame, to mogoče moji, tako rekoč, adolescentni spomini mišljenja so pač asociirani s Heglom in s heglovstvom in s tem modusom razmišljanja in to je tisto, kar mi je bilo od tistega trenutka naprej zmeri najbližje. Seveda pa tudi konkretno, ne, to ni samo zdaj neka anekdotičnost, seveda tudi konkretno ob stvarih, s katerimi sem se ukvarjala, sem pač videla, da je nek način mišljenja, ker to se mi zdi pri Heglu zelo ključno, da je mogoče filozof načina mišljenja par excellence. Mislim, seveda je rekel veliko zelo dobrih, pomembnih stvari, ampak da ni toliko nekdo, ki te nekaj nauči, kaj misliti, ampak te res nauči misliti in misliti na en zelo specifičen način, ki je pač heglovski način in ta je bil meni zmeri blizu, ki je bil v tem smislu dinamičen, nikoli res ne abstrakten v nekem tem pomenu, da se moraš nekaj pametnega, da te nekje te je zmeri zadel v nekaj konkretnega, se mi je zdelo, ko sem brala te tekste, kar te je interpeliralo, kar te je nagovorilo, kar je te potegnilo noter. In potem to je pa hkrati tudi nek imperativ, se mi zdi, ko delaš, ko razmišljaš, ko pišeš sam, lahko tudi nekih drugih stvarih, da jih na nek tak način malo delaš, da ta konkretnost, ta materialnost misli, da obstaja. Hkrati pa se mi tudi zdi, da je tukaj nekaj nalezljivega. Če človek prebere nekih Heglovih tekstov, pa nekaj dobrih heglovskih tekstov, začne razmišljati na podoben način. Ne mislim vsebinsko, ampak neka mašina je v glavi, ki ene stvari povezuje na nek določen način. In to heglovski način, to se mi zdi, da izgleda mogoče malo banalno ali pa tako mehansko, kopiraš Hegla. Ne, jaz mislim, da je to duh v najčistejši obliki, v tem materializmu načina, no, tudi razmišljanja, argumentacije, branja tekstov, tega, česar se zlahka nalezeš, če si malo, seveda, pač če neka afiniteta tukaj obstaja. Jaz mislim, da moj prvi tekst, kjer sem se pač ne samo s Heglom, no, to je vsekakor knjiga, ki govori o marsičem, ampak mislim, da je bilo to prvi, drugi letnik srednje šole, Zgodovina je nezavedno Žižek. To je bila knjiga, ki mi je nekako takrat zelo določila potem. Potem sem začela brati vse mogoče, kar se je iz tega kroga, v tem krogu pisali in dogajalo, ampak tam je bilo tako, mislim, da je prvič, da sem tako pač o Heglu s Heglom, predtem je bilo to ne. Potem pa tam naprej pa seveda potem jasno, no, jaz pol, ko sem študirala, je pač imel Mladen Dolar tista znamenita predavanja o fenomenologiji, takrat je šel skozi vse to, pač Žižek je naprej pisal, skratka, še marsikaj drugega se je dogajalo, no, ampak absolutno, ne, jaz mislim, da je prav to, da kar je mene v Hegla vrgel je natanko ta močen učinek, ki ga je tukaj imel. In to mislim, da je res dokaz živosti enega filozofa, ni samo to, da je, ne vem, veliko nekih akademskih tekstov v njem napisanih, ampak a kje res instigira, a kje res zakur
neko misel, ki je malo drugačna, malo presenetljiva, malo nova in to je tukaj to absolutno bilo. Tako da jaz sem se za to iskro, bi rekla, sekundarno iskro, ki pa je bila v enih stvareh mogoče še močnejša kot originalen požar, okužila pač tam nekje v srednji šoli. Ja. Nikoli. Ne, moram, ja, tako bi rekla, to je moj osebni vtis. Ja, tako bom rekla. Na nek način že takoj, ne, s Kantom, kot rečeno, je moj magisterij in doktorat sta bila v Kantu, ampak po drugi strani, glede na to, da sem jaz že Kanta brala s to heglovsko pregneteno perspektivo, no, kar pomeni, da pač določene stvari, to ne pomeni samo s tem, kaj je Hegel rekel v Kantu, ampak na nek način, kjer opaziš ene točke, pa se ti zdijo bolj ključne kot druge točke. Glede na to bi lahko tudi rekli, da sem, ne vem, začela s Kantom, pa sem ga takoj s Heglom, tako tam nekje, no, tako da še preden sem kaj imela, tako da ja.